Živjo, lep pozdrav. Pozdravljeni. Moje ime je Brajna Josipovič, sem frizer, lastnik in pa vodja salona. Ob meni je moj glavni sodelavec Matevž Majcen, frizer, stilist, lajtram, terapeut in ponovim še nekaj, o tem mačkam kasneje. Za začetek bi vam rada se malo predstavila oziroma predstavila naš salon, kdo smo, kaj delamo, kakšna je naša filozofija. Kot prvo bi rad povedal, da je naš osnovni cilj pač, da ste zadovoljni. Da pridete v salon, da se imate tukaj fajn, da zapustite salon zadovoljni in da se tudi zadovoljni vračate v salon. Naša filozofija je preprosta. Ustvarjati z ljubeznijo, srcem, delati na najvišjem možnem strokovnem in profesionalnem nivoju in pa uporabljati najboljše možne materiale, ki jih lahko dobimo na trgu. Zdaj, če se vrnem malo v bistvu oziroma povem o tem, kaj v salonu nudimo, tako kot večina frizerskih salonov, tudi mi, je naša osnovna ponudba striženje in barvanje, se pravi strižemo vse, moške, ženske, otroke, moderno, klasično, pač odvisno, kaj je vaša želja. Ravno tako pri barvanju barvamo moške, ženske, moderno, klasično, premena, pač vse. Nudimo pa tudi terapijo, tako imenovano lajtram terapijo, glede na to, da je Matevž lajtram terapeut. Mogoče Matevž lahko na kratko v enem stavku poveš, kaj je lajtram terapija. Res na kratko, v bistvu lajtram terapija je edina terapija na trgu s trajnim učinkom. Ok, bi lahko mogoče povedal, kaj pomeni trajni učink? Valjda. Se pravi, sestavine med terapijo, ki jih vnesemo v las, se s pranjem ne spirajo, kar pomeni, da v nadaljevanju, da se ostane oziroma se obrabljajo minimalno. No, super. Več o lajtram terapiji lahko zasledite na naši spletni strani oziroma pač poiščete na spletu. Zdaj bi pa rad še povedal to, da pač sam sem v poklicu že več kot 25 let, več kot 10 let imamo salon, neprestano se izobražujem in v zadnjih mesecih sva res v bistvu oba oziroma cela ekipa pač veliko posvetili dodatnemu novemu izobraževanju. No in tukaj lahko povem, da je prvsem, kar Matevž že zna, lahko ponovem rečem, da ponuja tudi nekaj novega in sicer kaj, ponovem vas bo tudi lahko naličil, namazal, se pravi nudimo v salonu tudi poleg vseh frizerskih storitev tudi make-up, tako da vabljene vse maturantke, neveste, poslovne ženske, vabljeni ste vse, ki želite pač make-up, dnevni, priložnostni, večerni, da vas evo Matevž lepo nariše. Brane, zelo lepo spovedal, on je lepo povedal, jaz se bom pa še lepšo naličil. Evo, super. Z veseljem. To je novo v naši ponudbi. Poleg tega, da je novo, pač to, da vam nudimo make-up, je pa še nekaj novega. In sicer, bolj kot se izobražuješ, več kot imaš znanja, bolj si tudi zahteven v bistvu s kakšnimi materiali delaš. In v zadnjih nekaj mesecev sva se izobraževala pri, rečemo, našem novem sodelovcu oziroma, kako bi rekel, našem novem dobavitelju, partnerju, tako drugač. Tako da po novem v našem salonu delamo in uporabljamo vrhunske materiale podjetja Vela Professionals. Zakaj smo se odločili za Velo? Zelo preprost. Vela je več kot 130 let staro nemško podjetje, ki spada v svetu frizerstva in frizerske kozmetike v sam vrh. Sama pač sva zelo zahtevna in poskušava od sebe maksimalno izvleči in to tudi zahtevava od materialov, zato smo se odločili, da po novem vas in vse naše stranke razvajamo in delamo pač z Velo. Se pravi, od barvanja do nege, vsega. Več o sami Veli vam bomo pa tudi povedali, ko pridete v salon. Lahko povem samo to, da midva sva zelo, zelo navdušena. Res sva navdušena nad rezultati. Pri barvanju, res, kak las je po barvanju, lesk, kvaliteta, noro. In pa tudi sama nega produktov, šamponov, balzamov, mask in vsega tega, kar rabite za doma. Lahko pridete v salon, boste dobili iskren nasvet, kaj je za vas dobro in lahko domov šli za res tistem, kar vi rabite, ne da boste imeli v kopalnici en milijon enih produktov, ki v bistvu niti ne dosežejo to, kar bi vi želeli in je v bistvu samo stranje denarja. Tako da vas lepo vse vabimo v salon,
da se boste pa lažje odločali in prišli v naš salon, nas pa lahko spremljate na spletu, naši spletni strani, naši Facebook strani, lahko na našem YouTube kanalu pogledate, kaj delamo, kako delamo in pa tudi na Instagramu. Evo, lahko še kaj dodava, nič, pridite v salon, potrudila se bova in celotna naša ekipa, da boste šli iz salona zadovoljni in se zadovoljni vračali. In z nasmeškom seveda. Evo, lep pozdrav, čau. Čau.